Sklepno prireditev, ki jo režira Žiga Virc, zaznamujeta pogled v prihodnost in improvizacijsko gledališče. Obiskovalci bodo lahko sami oblikovali zgodbo na odru. Improvizatorji bodo pogledali čez 650 let, kaj se bo dogajalo v prihodnosti Novega mesta skozi 4 različne zgodbe. Njihova naloga pa je v to vključiti tudi tisto, kar bo publika želela. Lahko obljubim, da bo stvar zelo zanimiva, intrigantna, zabavna, sveža. Kot je tudi improvizacijsko gledališče kot mlada zvrst uprizarjanja. Šli bomo v bistvu kot eno tekmovanje iz kroga v krog, 4 krogi. 4 improvizatorji, režiserji bomo začeli s svojimi zgodbami, ena zgodba bo pa samo prišla do konca in seveda bo občinstvo tisto, ki bo določilo, katera zgodba jim je najbolj všeč in katero hoče videti, da ima tak slavnosten zaključek. Kot si ga visok jubilej mesta tudi zasluži. V tem letu je sicer organizacijski odbor bdel nad vsemi dogodki v njegovo počastitev. Prijavljenih se skupaj je bilo 84 projektov, od tega jih je bilo 59 sprejetih. Tudi sama 650-letnica je izgledala tako, da se sicer oziramo nazaj, ampak hkrati seveda gledamo naprej. To je tisto, kar smo hoteli od Novomeščanov, no, da se zavejo, da pač moramo delati za prihodnost v resnici. No. Dogajanje ob 650-letnici so zaznamovali številni dogodki. Ličen pa med njimi izpostavlja otvoritveno slovesnost Anton Podbevšek teatra, razstavo Dolenjskega muzeja, tisočletja na vkljuku Krke in festival Rudi Potepuški. Župan praznovanje ocenjuje kot presežek. V obsegu tako prireditev kot povezovanja in mreženja različnih organizacij, tako da verjamem, da je to dobra podlaga za občane, za meščane, za ta pogled v prihodnost in za to, da bomo na tej osnovi delali naslednje korake v razvoju našega mesta. Sicer pa se bo v tednu ob koncu praznovanja zvrstilo še nekaj drugih dogodkov. Med njimi mednarodna kolesarska dirka za veliko nagrado Adria Mobil, slavnostna akademija s podelitvijo nagrad in priznanj občine ter kot novost novomeška petkova tržnica.